Miško Kranjec. Otroci, čigavi ste. Jelševec je zapustil svojo družino. Preživljal se je s priložnostnim delom in borni zaslužek sproti zapijal. Nekega dne, ko je imel nekaj denarja v žepu, pa se je le spomnil svojih otrok. Pojdem in jih pogledam. Zagotovo so revčki čisto zapuščeni. Otroci, ki so bili zares sami doma, njegovega obiska niso bili veseli, kajti vsaka očetova vrnitev v hišo je pomenila mučen prepir z materjo in babico. V Jelševcu sta se za trenutek prebudili zavest krivde in trohica nežne ljubezni. Da bi dokazal, kako lepo skrbi zanje, jih je vse po vrsti ostrigel in umil, nato pa popeljal v gostilno. Široko so sedli v gostilni za mizo, v veži, kar se jim je zdelo bolj domače. Se pravi, široko je sedel samo oče, vajen vseh gostila na svetu. Otroci pa so se stisnili na klop k steni in plaho gledali zdaj očeta, zdaj ljudi, ki so bili tu doma. "Zdaj pa, Ivanka," je rekel mogočno oče Jelševec, "nam postrezi z najboljšim, kar imaš. Meni vina, njim pa kokto. Saj boste kokto, otroci." Otroci so pogledali Metko. "Na, recite, bomo kokto." Tedaj je rekla Metka. "Bomo kokto." Trije pa so zapeli za njo. "Bomo kokto." "Pet kokt in pol litra vina," je rekel Jelševec mogočno. "Kaj pa bomo jedli, otroci?" Otroci so spet pogledali Metko. Stopničke so se obrnile proti njej. Doma so jedli kostanj in mleko. Včasih je za spremembo prišel na mizo še krompir, včasih kakšna juha, včasih žganci, ajdovi žganci, celo polenta. A tu se je tudi vse končalo. Dvakrat na leto so pekli zvitek, češnjev in borovničev, dvakrat orehovo potico. Za nedeljo je dvakrat na mesec mama prinesla iz mesnice kosti in nekaj mesa, da so imeli juho in vsak teri zalogaj mesa. "Kako naj bi zdaj otroci vedeli, kaj se naroči v gostilni?" Pa je Metka rekla. "Mleko in kostanj." In tri stopničke so zapele za njo. "Kostanj in mleko." Ivanka se je nasmehnila in rekla. "Imamo domače klobase in domače salame. Od opoldneta pa je ostalo še nekaj pečenke. More biti bi to?" "Pečenko," je zaukazal Jelševec. "Saj reve tako nič dobrega ne pojedo. Jim ne privošči nikakega veselja." Obrnil se je k otrokom. "Otroci, pečenko bomo. Hočete?" Stopničke so spet pogledale Metko, ta pa je rekla. "Pečenko." In stopničke so ponovile za njo. "Pečenko." Večerilo se je. Svetle glavice so čepele na klopi ob steni, kjer je bilo že precej temačno, da se je zdelo, kakor da je tam postavljeno na klop le pet bučk. Pred temi bučkami pa je pred vsako po ena kokta s kozarcem, ki jo je Ivanka postavila prednje. Le pred Jelševcem, očetom, je pol litra vina. In ta je tudi še ves viden, kakor bi sedel pred široko njivo z bučkami. "Tri pečenke," je zapovedal oče. Priromale so pečenke na mizo, z njimi vilice, noži. Oče je s pomembnostjo rezal meso na koščke, glavice so strmele v lepe kose pečenke, strmele celo v kruh, ki je v kosih narezan ležal v košarici. Oče je porazdelil meso na 6 krožnikov, jih potisnil pred te bučke, potisnil tja še vilice, dal vsakemu kos kruha. "Jejte, otroci, da ne boste tako sestradani." Jedli so, pili kokto, oče pa vino s takim tekom, da si je naročil še pol litra, nato pa še za slovo pol litra. Postal je razkošne volje, a tudi poln samozavesti. "Na, otroci, ste zadovoljni?" Otroci so bili zadovoljni in ko je Metka odvrnila svoj "smo", so vsi zapeli v zboru. "Smo, oče." "Tako je. Kdo le bi živel ob samem kostanju in mleku? Kdaj pa kdaj mora tudi kaj drugega na mizo?
Na, otroci, zdaj povejte, ali vam mama kdaj da pečenko? Pečenke pri hiši niso poznali. Enkrat na leto za mater in god so zaklali kokoš, takrat so se najedli mesa do sita, v gostilni niso bili nikdar, ne, mati jih že ni vedla v gostilno. Ampak Metka je vedela, da tega ni mati kriva. Sploh nihče ni bil tega kriv. Bili so revni. In pri revnih je povsod tako. Zato zdaj Metka ni mogla kar tako odgovoriti in sploh, kaj je bilo tu treba omenjati mamo? No, kaj se bojite, je spodbujal. Metka, ali vam mama kdaj naroči pečenko v gostilni? Ne, je izgrgrala Metka, čeprav se je upiralo, ker si je zdelo, da pri tem ne mati, ne gostilna nimata nič opraviti. Oče pa je ves zasijal. Bil je dan zmage, ne da bi se zavedel, nad čim sploh je zmagal. Ker jutri se bo življenje nadaljevalo, kakor je teklo doslej. In še za šilce žganja mu ne bo ostalo. Se ve, če bi človek na to pomislil. A Jelševec je postal velikodušen, tokrat celo do svojih otrok. In kako so ostriženi, je rekla Ivanka, ko je prižgala luč. Ste jih kar sami? Kakšni pa so že bili prekleto, zdaj so vsaj ljudje, se je pobahal Jelševec. Metka, no, pokaži se Ivanki, da bo videla, viš? Tako zdaj nosijo dekleta v mesto, a zakaj tudi ne bi tu, pri nas, ti rečem? Na to se je Jelševec spet spomnil. Na, otroci, ste siti? Otroci so se gledali tudi Ivanko. No, Metka, ste siti? Pa ti povej, je rekel oče. Smo, siti smo, je zagrgrala Metka, ker je spoznala, da tu ni več nikake pomoči. No, otroci, se je ozrl oče po drugih, stopničke so zapele. Smo, siti smo, oče. Ženi niste več? Nismo, oče, so odgovorili. Ali ne bi šli domov? Je tedaj zaprosila Metka, otroci so zapeli. Pojdimo domov, očka, bonočka. Saj pojdemo, kaj bi ne, je odvrnil Jelševec. Ampak to še povejte, da bo tudi Ivanka vedela, kdo skrbi za vas. Metka je že vedela, da za nje skrbi ta mama in stara mama, to, da ko tudi ponovni pojdimo domov, ni nič pomagal, je rekla. Vi, oče, pogledala je Ivanko in zardela. No, otroci, ponovite za Metko. In stopničke so ponovile. Vi, oče, tako, je pijano kimal Jelševec. Naj ves svet spozna resnico, da ne bodo mislili, kako samo ona in ona, jaz pa nič. Otroci so povedali, kako je in otroci ne lažejo. Vendar se Jelševec tudi s tem še ni čisto zadovoljil, zakaj že je spet vprašal. Zdaj pa otroci, še to povejte. Čigavi ste? Metka je spet pogledala Ivanko in spet zardela. Dejala je tiho. Pojdimo domov. In otroci so zapeli za njo. Pojdimo domov. Ko poveste, čigavi ste, teda je Metka dejala v obupu. Vaši smo, oče. In trije so ponovili za njo. Oče, vaši smo. Tako, otroci, moji ste. Ivanka, moji so, da veš, to lahko poveš vsakomur. Poglej, kakšna vojska. In jaz skrbim za nje, vse in sam, oh, otroci. Noč je zagrnila gore in grape, samo mesto spoda je bilo v tisočerih lučeh, ko so Jelševčevi odhajali. Oče je pel, vmes pa spet in spet kričal. Otroci, čigavi ste? Otroci so šli spredaj, stopničke. Najnaprej Metka z Vančijem, ki je visel na trebuhu, z rokicami pa se je oklepal, kakor bi se prirasel k njej. Za njo so stopali trije manjši po vrstnem redu. Nekaj korakov za njimi se je opotekal oče in pel. Kadarkoli se je zakotalil zdaj po cesti, zdaj spet po strmini, kjer se je zataknil za kakšno drevo, odkoder je potem s pomočjo otrok komaj prilezel.
pri tem pa vendar ni prenehal ponavljati, če že ni prepeval. Čigavi ste, otroci? Kdo skrbi za vas, otroci? In ker tokrat otroci niso več odgovarjali, je odgovarjal sam namesto njih. Moji ste, jaz, oče, skrbim za vas, preklemano. In že spet je drsel po strmini v grapo. Tedaj se je vzdignil mesec iza krvavca. Tisti, ki je sicer na Bladovici doma, ozrl se je po dolinah. Ozrl pa se je tudi proti svojemu domu, proti Bladovici. In že je zagledal Jelševčeve otroke, kako z vsemi močmi vlečejo svojega očeta iz grape. Lej, moji otroci, si je dejal mesec, ker jih je hodil varovat, kadar so bili sami doma. Pohiteti moram, da ne bodo zgrešili poti. Pohitel je po spodnji poti, dokler ni obstal pri otrocih, ki so ravno kar potegnili očeta iz grape. Mesec! Naš mesec! Je dejal Vanči in iztegnil roke. Vaš mesec! Je prikimal ta. Aj, aj, aj! Se je razžalostil, ko je videl, kaj se dogaja. Svetil vam bom, da pridemo kako domov. Stopil je pred njimi, da bi jim svetil. Stopil naj naprej, potem so šli otroci. Zadnji pa Jelševec, ki je zdaj pel, zdaj spet spraševal na vas glas. Otroci, tak, povejte že na vsem svetu, čigavi ste? Otroci pa so gledali samo za mesecem.